Sei lá, como puta labundo. Oh, mami. Mami, lei. Pado, Sam. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been. Pozdravljeni v novem vlogi. Spet je jutro, spet smo začeli da vlog zjutrom, ampak danes je ura 3:30 zjutraj, petja. 3:30 sem na budilko nastavljena. Zdaj pa čaj, če ga tudi pijem. Da me malo zbudi, ker ob 6 začnem že delati, ne. Te pa je treba bilo malo prej sostati. O, kako mi težko gre ta te jutrnje ure. Ja, sedežno smo dobila. Tam je sedežna, že draga, že jo testira. Bomo pol malo več pokazali. Popoldan, ko prijem iz službe. Zdaj pa gremo v službo. Ajde, vidimo se čez 8 ur. 8 hours later. Pivo, evo, in je hitro minilo. 8 ur je šlo tako kol. Zdaj smo pa polni energije. Evo, to vam imam za pokazati. Sedežno smo dobili. Sedežno. Sančo, pokažim, sedežno smo dobili. Končno lahko sedimo. O, jaz. Jo, takle se pozleknemo pa gledamo televizijo. Kaj pa je bolj? Meni je zdaj ful fajn, ker 2 meseca smo sedela dobesedno na tleh skor. To pa še ful vrije, ker se narije vun. Ležišče pa lahko ležimo skup pa gledamo televizijo. To je najboljši. Tak pa izgleda. Ko gledaš televizijo. Zelo zanimivo. Ful je fajn, ampak trenutno gledamo risanke, oziroma skozi gledamo risanke, same risanke gledamo. Zar nas je ga malega žabona, ne? Ti rad gledaš risanke? Telebajšek. Mam je telebajšek. Telebajšek. Danes je še kar neka stvari za nared, pa še toto bomo pospravili smrečko. Sančo bomo danes. Danes bomo pospravila. Danes bomo pospravila, pa bo ogromno placa, še več bo. Bomo pa mi lepo šli na enega kratkega sprehodeca, ker je zunaj. Kiki gang, da vam povem, zunaj je tak toplo. Moglo bi biti mrzlo pa sneg, ampak ni. Je vročo, to je fajn, to je fajn. Malo za sprehode, samo pa veter piha, ampak dobro. Mi še bomo pa vedno tole smreko, pa da, no. Sančo bomo smreko pospravili. Gremo te zdaj ven, pa malo na sprehode, bomo malo zadihali, pa Lijan bo spet vadil svojo hojo. Ka Atjo deva šuhece, ka se Ati mora tudi obut. Atjo ga šuheca imaš. Te pa hitro daj Atjo šuheca, tak se bo Ati bu. Hitro mi ti daj. Vredi. Na sprehodi imamo lepe špegle. In na sprehode, ki smo, uživamo, ker je fajn luft, edino malo pihla tule zdaj, trenutno. Tule zdaj lena, ker je pač goša, ne. Če pa bi lahko on šel, ali gremo tam? Kaj pa ti Lijan? Te vzeš še vozi tak malo brrrr, malo ti naj rito zmasira totej pejsek. Papico malo uho, popravimo samo tak, evo. Samo je topel vitr, topel vitr, če je 15 stopinj je zunaj. Boš hodil? Idi te, gremo 2-3 korake, gremo, pridi meni, gremo. Oooo, viš, tak pa zlijemo, vadimo. Ne se starši zburjati na naju, ker imamo vse pod nadzorom, pridi. Imamo vse pod nadzorom, celo cesto. Ni prometno, ne. Pa si padel po blati. Kak bo mami vesela, ko bo pucala bundo. Mami. Mami, lej. Padel sem. Joj, kaki lepi si. Stoširat se bomo šli. Joj, Ati ga sirje. Oprosti, Lijan. Pridi, gremo. Tak se boš naučil hoditi po blati. Ja, pridi. Pridi. Veš, kak je? V stran. Pridi, minjonček, pridi. Ja, umazan si, se vem, se te bomo prali. On je tak čudno otrok. On neče biti umazan. Ja. Mrziče je umazan, vete to? Ja. Ful mrzi, res. On bi rad bil čist tako Ati, ne tako mami. Hecam se. Pridi. Malo sliniš, pa hitro gre vse dol. Je tak, po domače, po boharsko. Ja, še mami je vcisla, zdaj pa bundica, gre v proje, pa vse skup, pa ti tudi zravno greš. V pralni stroj te bomo dali. V pralni stroj te bomo dali, pa te bomo dali na 90 stopin, te bomo unta kuhali. Na centrifugo, pa pa še šušilec. Unta te bomo kuhali. A pa te bomo unta na vitar razvajsli. Zdaj si pa čist, mami. Kaj idi zdaj, idi. Pridi meni, hitro pridi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Pravim, da cesta ni igrišče. Seveda, da ni.
Ampak na Sevci, ko gre glih dva avta, gre ta na cel den mimo. Blatni si, pravi sevški fantek si. Tak sem jaz bil, oziroma jaz sem še bil bolj. Jaz pa tvoj stric ima bila osrana, gor ta do glave, pa do riti, dol. Točno tak. Pa se vam je dopadla. Ja, točno tu ten grobni smo ribe lovila, pa smo not padla, veš? Ja. Ti čekaj, čiu, čiu, čiu. Čiu, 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 čiu. Kak delaj, ptičeki? Točno tak. Ima mami, mami naj že čaka. Kaj mami dela? Ja, hočem odplezat, če sem riba. Riba pa taka. Ja. Iš. Maha, papa ribicam, papa ribice. Reči papa mami, odplavaj. Pa ta, hitro. Hitro leti za mami. Hitro, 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 ta peščena cesta vodi v nedogled. Wow, wow. Ne? Pa še gor brejk greš, Liam. To pa nikoli tak. To še mami ne nazna. Lej to, koliko smo prehodili, lej to, koliko smo prehodili. Od tistega mosta pa tu sem. Mami, carta, carta, hitro v objemčeka. Hitro, oh, da te nam s ceste vrglo. Krmimo. Krmimo je šel. Nič, nič, mami, nič si zanimiva, pridi. Ki so ribe? Ki so ribice? Ki so ribice? Mama. Ja, ba. Iš. Kaj vidiš? Ja, vodica je. Zdaj nam je pa malo uš, uš, ratalo nam se malo zazeblo, ker smo, zdaj smo že urco pa pol zunaj. Gremo hitro not, hitro se gremo skrit. Pa notri v toplo stanovanje, pa lepo zakuri, da bo fajn toplo. Pa se gremo stiskat, ne? Tak pa smo prišli notri v hišo, ker zunaj smo skoraj zmrznili. Ledeno, evo ga nageca, že brez hlač, ker si je bil umazan, zdaj pa se gremo stoširat. Hitro potuš. Pa umiti celega, ker sem nagazo notri po... Ja, že in si bom nagazo. Lijam je nagazo po blati, ker snega ni, da bi na snegi nagazo. Mami, kaj se peče? Kaj se dela? Nekaj diši. Rižo narastek bo. Rižo narastek. Kako to raste do te narastek? Tako da ga daš preč, pa zraste. Te bo pa jedli spet nekaj mlečnega. Hitro previd, ker imaš pokaka norit. Pa še rima se, mami. Smrkce gledamo, ne? Mi dva gledamo. Bo pa smo na naspod, zdaj pa ga mi dva gledamo smrkce. Ja, vidim, če je šel pančkat. Zdaj pa mi dva gledamo tule filme pa risanke. Ja, danes je dan hitro menil, pač tako da jutre bomo pa dalje te vlogirali. Ajde, vidimo se za sekundo. Fua, evo. Dobar tek. Burek. Ja, na burek je zelo umiramo. Zdaj smo v Bistrci, Limčka smo oddala ome. Zdaj smo vse, imam končno nove. Končno. Pa po trgovinah moramo iti, ker danes bo naporni dan. Evo gremo še na nek kafe zala. Po burek. Važno, da je burek. Oh yes, we need this, we need this, we don't need this, but we need this. Zdaj pa jim paše. Bomo pa se napapcali, pa gremo dalje. Napapcali smo se, tota je bureka tudi požlamplala. Burek je pojel bureka. Te pa gremo zdaj še v trgovinico, ne? Če si rabimo neke stvari, ker smo suhi doma, spet nimamo nič za jesti pa za piti, jel? Spet nimamo nič za jesti pa za piti, jel? Oh, shit. Fuj, zdaj smo pa doma, ne? Lej, lej, koga sem našel tu. Seni, po njega sem šel. Ko omi, jel? Si se fajn imel? Lih, si se fajn naspal? Pa kropče pojel, pa je to to, jel? Zdaj smo te pa mi prav vzeli nazaj. Moči še pion, jel? Jutro je. Tak, vidi, moj, moj. Ti se ful rad crtaš, samo na kameri. Kažeš ljudem, kak ti imaš rad Atja, samo na kameri. Jel? Samo na kameri, ti si pravi valot. Pravi igralec si. Tako tvoja mami. She's pooping. She's pooping. Mami, kaka. Jo, mija, zdaj dnevno odisem, gledate pa nekaj takega. Gremo, gremo. Špegle sem kar pozobno, gledaj. Kako zgledam, jaz vzimim špeglami. Pravi mucek, bi se njo rekla. Če lahko mi na ptičeke opazujem, ali jih. Micenega smo dala spančkat.
Pač mora pančkati, ne? Je zaspan bil, je bil tečen, da je bil tečen. To ti mal je vedno tečen, ko je zaspan. Po kom mal je to? Patjo. Po mamici, ne? Kaj bomo jedli? Spet. Špinačo. Spet snemamo. Spet to, to. Dejansko tako sem rekel, tradicija je, da moramo posneti, kaj se kuha. Pa še špinača bo, špinača bom jaz ful rad. Papa lepo bomo pa šla, res sem reči, ko bomo pa spraviti sončo. To si pa že v vsakem vlogi, sem že rekel, da gremo smrečko spraviti. Bote pa videli, sred poletja, aprila. Pozdravljeni v novem vlogi. Ja, nisem nam dal smrečke pa spraviti, še vedno imamo. Čakamo na zimo. Splača, ja, se nam tak ne splača. Pusti je bomo, ne bo tu. O, kaka svetloba. Hvala, da ste gledali naš vlog. Zdaj ga bom končal. Tako vedno. Naročite se na naš kanal, lajkajte, komentirajte, ker vedno več videov bo prišlo ven. Naroči se, če še nisi, ajde, kliknite zvončke, da vam kar zacingla, ko naložimo novi video. In vidimo se na naslednjem vlogu, krk mlado, ajde, čau! This bond is solid gold, we're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Cause when it's all over, the love that you give.